da enostavno ni res. Poznam nekoga, ki je totalen odvisnik. Že dneve in tedne in leta je odvisen od spleta. Objavlja kot toliko drugih svoja stanja na fejsu. Oko je pripeto na monitor, na njen Facebook profil. In potem se zave, da jo čekira že 30 ur. To poslal sem jo jaz, sprejela jo je. Koga li kaj? Prošnjo za prijateljstvo. Všečkam te jaz, všečkaj pa me tudi ti. Sedni in noči. Oto Pestner, dame in gospodje! Oto, ja. Je že spet na fejsu, ja, sej tako to. Oto! Oto ni edini primer zrelejšega odvisnika od spleta. Vse, kar je moderno, ima rad tudi oče vseh očetov, mater, sinov, hčera, babic, dedkov, stricov, tet, mačkov, psov